Zaravno se pripravljam na Facebook delavnico, ki jo imam danes, in vidim, da veliko vprašanj se pojavlja po novem, kako da danes načrtovati objave. Se pravi, malo je Facebook spet spremenil, ogromno, vsak dan je skoraj neka novost. In ravno zdaj, ko se pripravljam, sem rekla, da vam pokažem, kaj je zdaj, kako danes načrtovati objave. Se pravi, da lahko, ne vem, za pol leta naprej nastavite, kdaj se bo vaša objava na poslovnih straneh Facebooka pač objavila. Se pravi, to predvsem velja za tiste, ki nimate vsak dan proti za objavljati, in potem lahko za naprej si pripravite objave, kateri dan se naj pač objavi in ob kateri uri. Kot veste, da včasih je zdaj en čas bilo, da si v bistvu tukaj objavo, v bistvu razporedil objavo, ne? Ampak zdaj so spet malo spremenili, tako kot je bilo včasih v bistvu, in danes vidite, nimate več te možnosti tukaj, ampak zdaj tudi morate vedeti, da mogoče še nekateri lahko objavljate, nekateri ne. Namreč na Facebooku je tak, da če delajo kakšno spremembo, ne objavijo naenkrat na vseh poslovnih straneh, ampak postopoma, se pravi, posamezne profile spreminjajo. In zdaj vidim jaz, ker delam to za različna podjetja, na nekaterih podjetjih še vedno gre po starem, veliko pa že več ne gre. Se pravi, zdaj od prejšnjega tedna jaz vidim, da več pri strankah ne morem načrtovati po starem, ampak danes lahko načrtujete v bistvu objavo, da malo, ne vem, tukaj za objavi, in vidite, imate tu spodaj orodja za objavljanje in upravitelj za podjetje. Se pravi, to sta dva načina, na kak način lahko načrtujete danes objave, in sicer če stisnete orodja za objavljanje, v bistvu prijete v orodja na vaši poslovni Facebook strani in v bistvu imate tu tukaj, ki še zaenkrat deluje, mogoče, da bojo tudi ukinili, tako kot smo včasih načrtovali, kaj se za to nekaj, neke šifre čudne. Vedite, da včasih tudi neke stvari ne dela. Soboto htela načrtovati in ni šlo, tako da zdaj tudi včasih bodite potrpežljivi, ker Facebook spreminja, pa testirajo stvari in enostavno včasih ne dela. Enostavno zdaj čez vikend ni delal ta studio za ustvarjalce. In vidite, včasih smo tukaj načrtovali, načrtovanje, kjer še vedno za enkrat gre. Vprašanje, če ne bo tudi to ukinili, se pravi, normalno ustvarite objavo, napišete in določite, kateri dan in v kateri uri bi se naj, pač vidite, razpored še vedno je objavila. Vedno bolj pa Facebook želi, da uporabljate ta studio za ustvarjalce. V bistvu to, zdaj, kot vidite, v moji zaprti skupini zgoraj imate že studi, v bistvu video, kako končno načrtovati objave tudi preko Instagrama, kar prej ni bilo mogoče, razen s plačljivimi zunanjimi orodji. Zdaj možnost to imate tudi v tem Creator Studio. In v bistvu Facebook, vemo, ne, Instagram je isti lastnik kot Facebook, se pravi isti lastnik, in zato za poslovne strani in Instagram. In vidite, prijete v ta Creator Studio in v bistvu tukaj potem, ker jaz imam, vidite, ogromno imam teh Facebook poslovnih strani, ker imam tudi za podjetja, v bistvu tudi, če imate vi več, imate tu možnost pač določiti, z katere strani, vidite, tu določite, boste pač objavili in enostavno tukaj kreirate post in ga načrtujete. Se pravi, druga možnost pa je upravitelj za podjetja. To je v bistvu business manager, kjer tudi lahko, če to vklopite, pa lahko na isti način delate, kot ste do zdaj, ampak pač morate v upravitelj podjetja pač tudi iti in lahko, ko samo objavite, malo zdaj, vidite, evo, vidite, se pravi, to je pa tudi hitrejša možnost, samo pač morate iti v upravitelj za podjetja in v bistvu malo počasi dela, ker sem vam tisto stvari vklo navadi, ne, ker evo, pridete, tako črno se tu zgoraj pokaže in v bistvu na tak način lahko spet urejate, mislim, načrtujete objave, ne vem, vidite, in tu pol ta možnost je.
Evo, vidite, imate to možnost. Pravi, izkoristiti ostane, ampak morate iti v ta upravitelj za podjetja. Je pa tudi možnost, če objavljate, načrtujete preko telefona, morate imeti aplikacijo Facebook Pages in od tam tudi lahko načrtujete tudi telefonsko, ne gre pa direktno iz same aplikacije Facebookove. Tako da, če pa je kakšno vprašanje, sem vam na voljo, drugače pa konec meseca bom naredila za prvič delavnico, kjer bomo istočasno pogledali Facebook in Instagram. Se pravi, fajn je, da že imate odprte, če koga zanima in konkretno bomo šli, ker je ogromno enih novosti, kako vzporedno se promovirati na Instagramu in Facebooku, ker vemo, to vse pod isto streho, ker je isti lastnik in dosti se dopolnjujeta. Tako da bomo rešili konkretno čez ta orodja iz poslovne strani zaprte skupine bomo pogledali na Facebooku, potem pa bomo tudi pogledali ta Creator Studio, se pravi, kako načrtovati objave, kako zdaj objavljati, ker se marsikdo ne znajde. Tudi Canva ima neke novosti, se pravi, to je brezplačno orodje za kreiranje objav, pa vseh drugih marketinških materialov. Tako da, v bistvu 12 vas bom sprejela in bomo konkretno pridete tja z računalniki in s telefoni in bomo razrešili vse nejasnosti. Se pravi, tisti, ki ste imeli, kaj vam zdaj razlagam, nekateri pa pač vseeno rabijo še v živo kakšno pomoč, zato pa jaz tudi še vedno delam te praktične delavnice, kjer lahko konkretno tudi vam pokažem. Eni ste bolj vešči, eni manj, ne vem, s telefoni in računalniki in tam res se nastavimo. Me tudi lahko vprašate direktno za vaš posel, tako da vabljeni. Drugače pa evo, to je ta novost. Ne gre več načrtovati tako, kot smo prej, ampak na tak način. In lep pozdrav vam želim.